Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o izgubi, o žalovanju in kako začeti naprej, kako iti naprej, takrat, ko se zaključi en del življenja ali pa se zgodi nekaj, kar enostavno te močno prizemlji. V glavnem, dobila sem sporočilo. Ena gospa zgubila je otročka in enostavno je zdaj obdobje žalovanja. Potem, ne nazadne, lejte, koliko zgod poslušam, ko se zaključi obdobje življenja, recimo, kot je, ko se zaključi z ločitvijo. Ravno tako je čas, ko si človek, prav je, da si da čas za žalovanje, da počisti in da gre naprej. Ne nazadne, z eno gospo mečkam bolj intenzivno delava, dejansko je leta nazaj partner umrl in od takrat naprej je ugasnila tudi ona. Pač dejansko je umrl del nje. Zadnjič sem z eno gospo govorila, tam je bil pa pač samomor, sin je naredil samomor in je rekla, občutek sem imela, kot da je del mene z njim umrl, kot da sem jaz umrla z njim. In veste, te stvari pač v življenju to niso enostavne zadeve, to je dejstvo. In dejstvo je, da kdor si ne vzame časa dovolj za žalovanje, lahko zboli. Zdaj vam bom drug primer povedala. Ena gospa je imela splav pač na začetku nosečnosti, otroček je pač umrl in je bilo to tako, pač krvaveti je začela in šla je na čiščenje, ker je bila na začetku nosečnosti, nihče ni temu posvečal nobene pozornosti. Naslednji dan je šla delati in pač tisto vršča z ramo pa pej naprej. In dejstvo je, da ona ni imela časa za žalovanje, si ga ni vzela, tu nihče je ni, veste, se je objel, da bi rekel, le izgubila si otročka in enostavno je potem toliko ta njena jeza tlela v njej notri, tudi proti partnerju, da je pridelala raka na prsih, kar tega otročka ni mogla dojiti, se pravi je bila prikrajšana za dojenje. In druga zadeva, ni bila podprta. In ker ni bila podprta, je bila ranjena kam v srce. Ne? In zdaj pogledajte, tukaj imamo pa mi timus. Timus je pa energijski center, to je hormonski center, povezan s srčno čakro in srčna čakra, ko smo ranjeni v srce, se dobesedno skrči. Zdaj pa srčna čakra je pa tista, ki napaja vse ostale hormonske centre in bolj kot smo v radosti, bolj so radostni naši hormonski centri in bolj smo mi fino, več je žara v naših očeh. In bolj kot smo žalostni in utrujeni od življenja, enostavno postaja ta center hormonski oziroma čakra manjša, slabše delujoča, prav žalost jo blokira, kar se odraža potem na pljučih, ker pljuča pol vdahnejo energijo življenja in enostavno se začne ta energijski pretok tudi po celicah manjšati. Zdaj pa pogledamo naprej. Če ni kisika v naših celicah, je to odlična podlaga za nastanek raka ali drugih avtoimunih obolenj. In prav ta neizražena žalost potem obtiči na želodcu, povzroča vnetja želodca, vnetja trebušne sluznice, težave s prebavo in druga zadeva, neizrečena ali pa izživeta ali pa izjoka na žalost, ostaja na predelu oči. Jaz včasih nam reka, da vedno, ko so stranke, pa če začutim, naredim tudi terapijo, pač energijskega zdravljenja, imam tečaje pranik healinga za sabo in v glavnem zadnjo tako terapijo, ki sem jo delala eni gospe, zanimivo, da je imela pekoč jezik in ona je vse skupaj povezovala pred želodcem, želodec me boli, ampak kje je bil vzrok za njen pekoč jezik? Dejansko v jetrih pa v žolču, po eni strani neizrečene stvari, ki jo je izijo, druga stvar, kar je pa netlo ta pekoč jezik, je pa dobesedno bazen
ujete energije na predelu oči, ker ni izjokala smrti svojega partnerja. Ja, veste, prav je, ne? Tako kot si dajemo čas za proslavljanje, ko pride čas, ne, ko se rodi otrok, takrat, ko zgubimo drage ali pa ko se zaključi del našega življenja, je prav, da si vzamemo čas za žalovanje in da izjokamo in da damo ven iz sebe. Vam povem naprej eno zgodbo, mojo. Leta nazaj sem bila na eni delavnici in na delavnicah, zdaj dobro je korona, tega pač ne delam zdaj, ampak na delavnicah smo takrat delali eno vajo, ko smo si gledali v tretje oko. Nekdo iz te skupine je bil brez para, jaz sem ga prvič srečala, mu dam roko, se predstava, pač ok, si gledamo v tretje oko in v tistem, ko jaz začnem gledati tega gospoda v oči, meni začnejo solze teči. Ki si bil? Jaz sem te čakala, kje si bil? Meni so samo tekle solze, ker je bil spomin duše in midva sva se mogla srečati, zato, ker mi je v enem življenju, ko sva bila par, obljubil, da se bo vrnil in ker so ga ustreljeli v glavo in zanimivo, kje je on imel, ki je imel v tem življenju bolečine, imel je vedno bolečine tukaj zadaj, prav za ušesom in je rekel, da ne more delati tibetanskih vaj, zaradi tega, ker se mu vrti v glavi. No ja, v tistem življenju je bil streljen v glavo, seveda, ker je bil mrtev, se ni mogel vrati, ni mogel izpolniti svoje obljube, da me bo spet objel in v glavnem, kako zanimivo, zdaj, ko sem na potovanju duše, v tistem življenju je bil pa, sem si pa jaz obljubila, da ne bom nikdar več sama z otroki. Zato, ker če sem sama z otroki, bo men umrl otrok. In dejansko v tistem življenju, ker sem bila sama z otroki, jaz sem bila takrat noseča, mi je umrl moj otrok. A ne? In je, to je bilo življenje, ki je bilo polno žalosti. No, zdaj vam pa želim povedati, kaj se je zgodilo. Pri meni se je zgodilo s to vajo nek dušni spomin na tisto življenje. Jaz sem pomembno, jaz sem šla k vodi, jaz sem kričala, jaz sem to bolečino, ki sem jo očitno nosila nekje pogrezneno v sebi, v tem celičnem spominu, a ne, ker celični spomin, pa da na tem mislim, da ga podedujemo samo po prednikih. Dejstvo je, da del tega spomina prenese duša sabo, ko se pri spočetju se že del tega implementira, vsekakor pa do rojstva. Ne? In dejstvo je, da to je bila naloga moje duše, da izrazam to žalost, da jo zjokam, stulam. Jaz sem šla k vodi in sem metala kamenje in dobesedno tulila. Dala sem ven vse tisto žalost, tudi bolečino, zapuščenost. Veste, to je bilo kup drugih, kot domina efekt je bil. Se pravi, ni bilo samo, da sem bila žalostna, občutek zapuščenosti, občutek izigranosti. In zanimivo, lejte, to se mi po tem življenju zgodil s tem bivšim možem, da ko se on ni držal dogovora, sem jaz postala drug človek. In me še večkrat upozoril na to, je rekel, opazuj se, postala si drugačna. Seveda, jaz zdaj razumem, zakaj sem postala drugačna. Ker se mi je takrat, ko se ni držal dogovora, zbudil celični ali pa dušni spomin na to življenje, ko se pač moj mož ni držal v tistem življenju dogovora, ker se ni mogel vrniti, ker je bil mrtv. Vidite, ja, cela zmešnava vse skupaj, a ne da? No, zdaj pa pejmo naprej na žalovanje. Ker pogledajte, ko mi blokiramo naša čustva in jih ne izjokamo in jih ne izrečemo, jih potlačimo. In ko jih potlačimo, se pač nekam naselijo. In prav žalost se vedno naseli pljuča, ta dela, ne, srce, lahko tudi želodec. In ta del, ko je žalost, pa neizrečena, neizjokana žalost, ta del boli, se pravi tukaj ščitnica, in žalost v očeh. Veste, ko gledaš, ne lažje vam povem, ko vidiš kakšnega kužka, ki te gleda tako, prav vidiš ga, kaj nosi v svojih očeh. No, tako tudi ljudje smo, pač
nekaj teh svojih očeh, zato ker oči so pa direktno ogledalo naše duše. No, in to je tisto, kar je potrebno ven dati. Zdaj pa kako dati to ven? Lejte vam povem, da v zadnjem času, karte prehodu v novo dobo so na tržišču 4 leta. Ampak a veste, koliko mailov sem dobila? S temi kartami sem si pomagala čez obdobje žalovanja. A veste, koliko mailov dobim, kako si ljudje pomagajo, pač vsak dan znova začenjajo. Vsak dan znova. No pa pejmo na nekaj sporočil. Prehod v novo dobo. Da vidimo. Napredek. Zaupanje. Zaupam vase in v življenje. Podpirajo me vsa bitja svetlobe. Meni pripada sreča. Zaslužim si jo. Zaslužim si ljubezen. Zaslužim si izobilje vsega dobrega. Da vidimo. In novo jutro. Stvarstvo mi čestita za pogum. Sem na pravi poti. Vse poti naprej so gladke. Prav je, da zaupamo. Lejte, jaz verjamem v veliki božanski načrt. Verjamem v to, da smo veliko več, kot mogoče mislimo, da smo. Da smo kot Božji otroci neizmerno ljubljeni. Da nas smo stvarstvo rado, stvarnik nas ima rad. In vsa ta bitja svetlobe nas imajo radi in navijajo za nas, da naredimo tiste korake v življenju, da spustimo, da oprostimo sebi, da oprostimo drugim. Enkrat je na eno mojo delavnico prišla ena gospa, ki je njen mož naredil samomor. In samomor je naredil po prepiru z njo. In veste, občutek krivde, da je ona kriva, ona je tudi zmetala en kamion kamenja v vodo, zaradi tega, ker je to taka teža, veste, in tudi tisti, ki naredijo samomora, ne, da pustijo za sabo neizrečene stvari, da pustijo tisto lukno, ti si kriv, zaradi tebe sem se fento, ne. No in dejstvo je, da mi ne moramo živeti življenje namesto drugega, to je dejstvo. In občutek krivde, ki ga pa mogoče jaz nosim v svojem srcu, da nisem naredila vsega, a to je pa moja šola, ne. In zdaj pa kaj pa narediti s tem občutkom krivde? Vzamete, začnete delati zdravilno molitev dekodiranja in ni druge, kot da začnete lepo po vrsti. Joj, pa vam povem nekaj. To, kar sem posnela video za herpes, gospa, za katero sem snemala, je šla točno po teh korakih in mi napisala sporočilo, vsi simptomi mojega herpesa so po meditaciji zginili. Wow! Ne delam čudeže, ampak čudeže delate vi. To je tako neverjeten. Lejte, in če vidite, da imate polno žalosti v svoji duši, lahko tudi preverite z mišičnim testom. Ne? Ko se pogledaš v ogledalo, pa vidiš mrtvo izraz. Joj, še nekaj vam povem, preden gremo na meditacijo. Leta nazaj sem bila zelo, zelo obremenjena. Vem, da je takrat imela ta mala hčerka reakcijo na cepivo. Bila je skoraj da zombi, vse sklepe je imela utečene, jetra so ji odpovedovala. Bila je stara 6 let, podpore nisem imela, obupana sem bila. Zdravstvo bi jo dalo na kemoterapijo in v bistvu, a veste, tako, ko si obupan, samo iščeš, kdo ti bo pomagal, kako, ki najde rešitev. No? In sem pač šla eni gospe na terapijo, pač ukvarja se tudi psihoterapijo in ona se pozanimala, pogledala je, kdo pride na k njej na svetovanje. In je videla mojo spletno stran Srečno življenje. In jaz sem bila takrat tako sesuta, jaz sem bila kot palačinka na tleh ali pa kot pohojenčik na tleh. In dejansko sem zbirala vsak dan znova energijo, da sem zmogla vse ostalo, da sem zmogla pač rešvati tudi otroka in tako naprej. In dejansko odšla sem tja z namenom, da pač nekomu pojamram, da nekdo me s sočutjem posluša pa reče, sej boš zmogla, ne vem, kaj sem šla. V glavnem, ta gospa, ko pridem k njej, je imela tako na steni ogledalo in jaz začnem pač razlagati moje težave in ona reče, no,
To je realna slika, taka ste v resnici. Ne pa tisti blef, ki ga imate na spletni strani. Rekla, no, tamle je ogledalo, poglejte se. No, poglejte se, to je vaša realna slika, taka ste vi. Jaz sem bila še bolj kot čik na tleh. Še tako, a veste, še pohodila me je. In zanimivo, zakaj sem rabila to izkušnjo? Mogoče zaradi tega, da sem jaz lažje sočutna do drugih ljudi, ki imajo težave. Ne? Ker jaz takrat, ko sem bila jaz na tleh, pač tukaj sočutja nisem dobila. Zakaj sem mogoče rabila še to zadevo? Mogoče zato, da sem se bolj povezala z angeli, s tvarstvom, da sem začela na svoj način mol, da sem začela iskati pomoč v raznih kartah, meditirati in mogoče sem rabila za to šolo, da sem se usmerila na svojo pot, ne? Da je bil to tako, da me je mečken zasukala. Ne? Zdaj pa pojmo na zdravilno molitev dekodiranja. In za vse tiste, ki želite imeti podporo, podporo. A veste, da boste lažje naredili to zdravilno molitev dekodiranja, pejte na spletno stran, na mojo spletno stran srečnoživljenje.com in si vtipkajte ali pa vtipkajte v Google zdravilna molitev dekodiranja in imate tam posnetek in lahko samo za mano ponavljate. Ampak dajmo zdajle skupaj, bo brez zvočne podlage in samo ponavljajte za mano in boste videli, kaj se bo zgodilo. Če ste v procesu žalovanja, mogoče vam bo pa že to pomagalo. In v glavnem roke položite na kolena in globoko vdihnete, izdihnete in predvsem ramena morajo biti čim bolj zmehčana in rečete, na pomoč kličem vse svetle sile. Vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z globoko žalostjo zaradi izgube. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno božansko ljubeznijo. Vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta, bodite pozorni na roki in potem si parkrat ponovimo, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. In zdaj, ko ponavljamo, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo, usmerimo roke takole v klunček na hipofizo, potem premaknemo na ščitnico in si ponavljamo, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. Vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. Vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. In predvsem, če boste zdaj vi poslušali to meditacijo, ki je posneta, si večkrat to ponovite, da greste čez te energijska središča in potem pa usmerimo roke v položaj blagoslova in si sebe predstavljate, kako žarite od sreče. Najte nek spomin, ko vam je duša pela. Kdaj vam je duša pela? Morate najdeti, sigurno vsak ima nek dogodek. Mogoče takrat, ne vem, ko ste se poročili, takrat, ko ste rodili otroka, takrat, ko ste, ne vem, en od mojih srečnih spominov je, poleg seveda rojstva otrok, ki je vsak posebej mene zaznamoval srečo, ampak šli smo na Triglav pa po Sedmerih jezerih dol in ker ni bilo nikogar, smo gledali svisce, kako se hranijo. Jaz sem 3 dni uriskala od same sreče in zadovoljstva. In vsakič, ko pomislim na ta Triglavska jezera, jaz se povežem s to energijo, wow, kako je bilo lepo, mir. Veste, ko ti duša poje od sreče, poskuste uzreti tako z zaprtimi očmi sami svoje oči, kako vaše oči žarijo. Kako ste polni zadovoljstva. In boste videli, ko začnete usmerjati svojo pozornost v srečne dogodke, pa tudi srečne spomine, date fokus stran od žalosti. Zdaj pa pojmo na splav.
Ženska, ki je izgubila otročka, logično žaluje za tem otročkom in naj se vzame čas, da izžaluje, da izjoka. Še en nasvet. Tudi za tiste, ki ste naredile splav in niste tega predelale, ker je tudi občutek krivde zadej. Lejte, dajte narediti grobek za tega nerojenega otroka in mu dejte ime. In boste videli, da bo bolj enostavno. Sploh, lejte, o tem sem pisala tudi v splavu v knjigi Ko ima življenje žur. Gre se za to, nihče vas ne obsoja. Gre se za to, da vi nehate sebe obsojati. In ko vi nehate sebe obsojati, takrat se osvobodite. In naredite grobek za tega otročka, date mu ime, prižgete svečko in boste vedeli, osvobodili se boste. In to je najbolj pomembno. In potem si predstavljajte to dušico nerojenega otročka kot nekega angelčka, ki vas spremlja. Dejstvo je, da dušica je vedela, da bo splav. Pač tako je. In ta dušica vas ne obsoja in stvarnik vas ne obsoja. Obsojate se vi. Nekje sem prebrala, da Bog ne rabi pekla, ker ga ljudje sami sebi naredimo že dovolj na zemlji. In zato, lejte, dajte spustiti to, blagoslovite, oprostite sebi, če imate karkoli za oprostiti in boste videli, potem bo lažje. Potem bo lažje in potem, če si želite imeti tročička, sebe vidite, kako vozičkate, kako opazujte ženske, ki imajo vozičke in reče, wow, lej stvarnik, to mi pošel, to si jaz želim. Verjemite mi, tako kot piše v Svetem pismu, trkajte in se vam bo odprlo, prosite in vam bo dano. In jaz res verjamem v te zakone in verjamem v to, da stvarnik nas sliši in da so angeli pa posebni božji odposlanci, da so to božji, kako se reče, seli, ki prinašajo sporočila, tolažbo, upanje na zemljo in ki pomagajo dvigovati. Ampak samo prosti jih moramo. Dokler jih mi ne prosimo, nam ne morejo nič narediti. Tako da dajmo še Ošotove karte, da vidimo še tukaj sporočilo za vse tiste, ki ste v obdobju žalovanja ali pa ki ne morete mogoče sebi oprostiti, da vidimo tri sporočila. Nova vizija, uspeh. Ta prvo vam pokažem, potrpljenje. Ampak poglejte, kdo je na sliki. Na sliki je nosečnica. A ni zanimivo? Govorimo o splavu in tukaj je nosečnica. In tukaj so lunine mene. Tukaj je nova vizija prišla ven. Nova vizija, ko sebe vidite, kako bo, ko bo. In uspeh, proslavljanje. Sama sreča vam sledi, zato lejte, res je, kamor gre pesem vaše duše, tja gre energija vašega življenja in to se vam bo dogajalo v vašem življenju. Tako da, ja, veselo potovanje, naredite karkoli, če je še bolj noro, za sebe, zato da se osvobodite vse teže, ki vam jo povzroča življenje. No in predvsem, lejte, mogoče komu izrečete tudi to, če niste bi mogoče podprti takrat, ko bi rabil, če ne morete izraziti, napište pismo in se izrazite. A ne? In potem tudi ta del žalosti, ki obtiči na grlu, neha moti delovanje ščitnice in načeloma potem se limfa uredi, zato ker ščitnica deluje na limfo, in postanete načeloma bolj lahkotni. Tako da, želim vam vse lepo in ja, dovolite sebi, da greste naprej. Uživajte življenje.